Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sredi resnice, ta trenutek na ulicah našega mesta, kajti včeraj se je, verjetno ste za to že slišali, zgodil škandal, lahko bi rekli brez primere, ne vem, če se je to že primerilo naši nacionalni televiziji, ko je reporter ob hokejski tekmi naše slovenske reprezentance s Hrvaško prvo tretjino komentiral, lahko rečemo na prvi posluh, kar precej vinjen, seveda so ga po prvi tretjini tudi prekinili, no jaz sem na ulicah našega mesta, da slišim, kaj meni o tem Mariborčanke in Mariborčani, pa bom kar pristopil. Dobar dan, gospod in gospa reporter Milan, lahko malo zmotim. Ja, kaj? Dobar dan! Ja, dobar dan. Delam anketo na temo hokeja, če ste včeraj poslušali doktorja Stareta in njegovo komentiranje. Čudaj, samo, veš kaj ti je rekel, ne nam je sploh omenje. Ne nam je sploh tega omenje, pa mi ja plačujemo masno naročnino, pa to se ja norce delajo. Pa menkrat se skup flikno vun, tako flikno vun, kot televizijo, tako tak stvari, flikno lepo vun, pa šel tja, da mi dajo vse nazaj, čite, pa vse te ni novenga, niti pametnega filma. Niti novene odaje, ono so nam okinili, to so nam okinili, zdaj še to ti hokej edino, kaj imamo, pa mi z dva promila noter laja, pa se dere tak, da sem si sandvič želil, da sem si trikrat skoraj roko odrezal, ker sem mišel, da je že 4-0, tak se te der. Zdaj, ja, slep, to je totalni pijanec, no, pa kaj ste vi nori, vse skup. Jože, ti si tudi dva piva popil. Kaj te je vprašal, kdo, kaj? Kaj samo ni komentiral. Kaj delam jaz, mogoče tam, delam jaz pa plačo, dobivam pa dnevnice, pa potujem po celem svetu. Ha, kaj meni to kdo plačuje? Pa jaz ga prenašam že 700 let, ko je bil doktor Olimpije, pa proti Mariboru vsakem prenosu. To že takrat. Vse takrat že, fajn, on delo. Jaz sem tak edini, sem ga skušal. On drugače smog delat, ne more. Kod je fajn. In če ima človek probleme z alkoholom, ni problema. Maš tam verjetno škofljica, tam najbližja, ne ga dajo gor. Pa ne tam dela prenose, stari, mladi, debeli, suhi, pijanci blok A, pijanci blok B. Pa ne tam prenaša, pa ne se dere, kdo je v podrejenem, pa kdo je nadrejenem položaju. Pa analize dela. Pa kaj ste vi nori, ali kaj? Pa to jaz plačujem, kaj me gledaš ti? Kaj me gledaš? Ja, če se ti s tebe Slovenije sploh ne gledaš drugače. Ja, pa kaj za ti govoriš, kaj je to važno? Kaj je to važno? Jaz ga plačujem, da on pije, pa kaj ste vi blesavi, vsi skup, kaj si nora si? Kaj si nora ti? Ti pa po noči gledaš to te reklame, ko piše gor, pokliči Lidijo, zdaj tako je pa to te. Se jaz vem, ker zjutraj, ko vklopim televizijo, vidim, ki ostane. Adijo, bežbek. Ne, bozbali, idi na drugo stran ceste, ti na pločnik. Hvala lepa, torej, drage dame in gospodje, to ste slišali. Je tako mnenje. Moram pa povedati, da sem jaz poskrbel tudi za to, da bi kaj izvedeli iz prve roke. Doktorja Stareta nismo uspeli dobiti na telefon, zgleda je nedosegljiv še odkar se zveza prekinila včeraj po prvi tretjini. Sem pa govoril z enim izmed neodvisnih štajerskih novinarjev, ki je v Litvi. Prisluhnimo. Ja, dobro jutro iz Vilniusa, iz Litve. Naj povem, da je danes tu jutro precej hladno. Pač malo kot zanimivo z vreme, kot drugo pa naj povem, da se brez veze zdaj prah okrog drejca dvigno Stareta, doktor Andreja Stareta, namreč mi ja tudi skup stanujemo, ne? To ni absolutno nič takega. Mi smo bili iz podelka na torek, so nas domači novinari povabili tu ven klub in moram vam reči, da tukaj je navada, ne? Če ti rečeš ne, ne? To, kar oni pač od tebe zahtevajo, je zamera strašna. Ne? Boljše, da skočiš na njegovo ženo, ti bo manj zamero, ko pa točite v klub elo, pa ti rečeš ne. Tekma je bila po našem času 15.30, vi morate vejeti, da je ob 12.45, to je 3/4:1, da reč še pri štangi nagi pleso, nekaj pa smo pač eno igro se šli in sva sreča sploh, mislim, kapa dol njemu kapa dol, da je sploh prenos delo. Ne? Nekaj smo spili tudi, sigurno da, je pa to, oni imajo ogromno magnezija vodi in če ti vodo to dost piješ, tako on recimo zdaj dost pil, ti pač malo na govor vdari, ne, tako da bi te rahla kapo plazila, tako da jaz mislim, da on to se zdaj preč praha dviguje, ne, zdaj on je tu res poznavalec hokeja, lahko rečem, da za hokej pa nogomet je del svojega življenja dal, tako da tu mu zdaj krivico delamo, ne, absolutno, ne, gremo pa dan spet v drugi klub, ne, tako da, zdaj če bo hotel iti, ker spi. Tako, dragi dame in gospodje, to je bila še ena resnica, do naslednjič ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Reporter Milan in študentski servis Maribor, z roko v roki.